imam pobudo, da je tovarni Vipap, da ste v občinski pravi že pomislili na možnost, ki jo omogoča zakonodaja. Namreč občina ima v določenih primerih možnost, da se vključi v reševanje podjetja z namenom ohranjanja delovnih mest. Seveda je po toči zvoniti preporno, ampak ne menim, da bi danes situacija za zaposlene pod Vipapu bila boljša, če bi poteklosti tovarne ne bi pustili v 100% lastništvu tujcev, ampak bi ohranili kontrolni delež mesto v nadzornem odboru, ki bi zastopalo interese zaposlenih in lokalne skupnosti. Tuji lastniki so podjetje žal izčrpavali in privedli do propada. Prihodnost in rentabilnost poslovanja bi v dobrem upravljanju morala biti zagotovljena, saj smo zaradi varovanja okolja v transformaciji, opuščanja embalažne plastike in več uporabe papirja. Za primer, občina Ajdovščina je pred leti reševala Mino test. Njihov občinski svet je sprejel sklep o razglasitvi javnega interesa, na podlagi katerega lahko občina vstopi v lastništvo. Sicer je bilo stanje pri njih rahlo drugačno, ker je šlo za obranjenje pred sovražnim prevzemom. Občina Ajdovščina pa je naložbo čez 3 leta prodala. Če smo zainteresirani, da se proizvodnja v Vipapu nadaljuje, predlagam, naj se sprejme sklep o javnem interesu, da se občina ob primernem trenutku vključi v postopek za namenom ohranjanja proizvodnje delovnih mest. Vidimo, da se zaposleni trudi ohraniti delovna mesta in bodo zato nekaj mesecev delali za minimalno plačo. Če se uspe ohraniti proizvodnja, je za dolgoročno vzdržnost smiselno, po mojem mnenju, da se občina Krško na nek način vključi v lastništvo in pridobi glas v nadzornem odboru. K temu prilagam še bolj konkretno pobudo, ki jo ne bom zebral, in pa študijo o utemeljenosti občinskega interesa pri nakupu delnic Mino testa in sklep občinskega sveta Ajdovščina. Hvala.